Drevesa lahko tudi sedimo po zimi, sam ne v snegu, ko ni praktično. Kaj pomeni, če zmrzne zemlja, če sneg zapade. Če imamo mi globoko zmrznjena tla, ni dober saditi, prvo kot prvo ni mogoče. Drugač pa, stvar je čist preprosta. Ko moč sadite tudi po zimi, gre se bolj za praktičnost. Ne? Recimo zdajle, vse skupaj malo preveč namočeno, blatno. Tukaj hodim ravno ob novemu nasadu lešnikov. Gremo se pa zdaj pogledati, kako pa lahko mi ta drevesa, ki jih imamo, smo jih recimo nabavili, shranimo, če nam jih ne uspe takoj posaditi. Evo, tukaj imam eno tako mini drevesnico, da imam tukaj na voljo tako peščeno, rahlo, prhko zemljo, ki jo lahko potem naložim okoli korenin. Tukaj vidite kostanje, tukaj so enoletne sadike. Zdaj bo v naslednjih dneh malo bolj mrzlo. Te sadike sem pa čez kar sproti ven je malo, zato so res zelo provizorično zasute. Če bo zdaj zmrznala tale zemlja, bo prišla do korenin, tako da bomo še dal slamo zdaj čez, da zaščitimo zemljo. O, ko mi čakam, da vas posadim. Evo, to je to, kar se tiče sajenja. Ko moč sadite, sam ne v snegu. Samo da je praktično, da pobote naj raste, uživite.